Rastejo pa tudi uspehi mešanega pevskega zbora Pomlad iz Novega mesta. Na letošnjem 28. slovenskem zborovskem tekmovanju Naša pesem v Mariboru, na katerem se je predstavilo 20 zborovskih zasedb, skupno prek 600 pevci, je namreč zbor osvojil drugo nagrado tekmovanja in zlato plaketo. Zanesljivo so presegli magično mejo 90 točk, pesem Elizijska polja avtorja Jana Trilarja, s katero so nastopili, pa je prejela nagrado za najboljšo izvedbo. Tako vaje, kakor sam nastop, je presegel vse meje. Nastop je v bistvu zaobjel vse to, kar smo vlagali, delali, žrtvovali na vajah. In po samem nastopu smo jokali, ker smo vsi na odru doživeli pravo ekstazo, bom rekla, zborovskega doživetja in viška. Tega uspeha ne bi dosegli brez prave podpore. Biti pomladnik je sicer za njih pravo poslanstvo. Že samo rek, enkrat pomladnik, vedno pomladnik veliko pove. Se pravi, zgodovina 32 let. Potem preko 200 pevcev, ki jih je že pelo pri Pomladi. Veliko njih se rado vrne nazaj. To so vedno naši zvesti navijači tudi. Če niso že z nami na odru, so zagotovo nekje na tribunah. In bom rekel, energija, povezanost, srčnost, pripravljenost pomagati drug drugemu. V zboru so lepo zastopani vsi ženski glasovi, vabijo pa v svoje vrste moške glasove, da bi popestrili svoje nastope.